V četrtek 19. decembra so v Kulturnem domu Krško krške mažoretke praznovale desetletnico delovanja. Prireditev se je začela z nastopom vseh mažoret, ki so v treh skupinah stopale na oder in napovedale pester plesni večer. V desetih točkah so poskrbele za navdušenje, za popestritev večera pa sta poskrbeli tudi gostja večera Rebeka Dremelj in mlada pevka, prav tako mažoreta, Alina Julija Jagič.